Aleš je bil mlad mož, ki si je uspešno utiral svojo pot na področju stand-up komedije. Bil je skromen v svojih zahtevah, a premožen v svojih dejanjih. Ljudje so radi prihajali na njegove nastope ter preko komedije poslušali njegove življenjske modrosti. Družil se je s sebi podobnimi ljudmi, ki so bili prav tako premožni, a večinoma so se ukvarjali s podjetništvom. Nekega dne je imel Aleš zelo uspešen nastop v krogu manjšega občinstva. Ob koncu predstave je do njega pristopil Joško, kmečki fant, nekoliko raztresen in zmeden, a vseeno prikupen. Do Aleša je pristopil z velikim navdušenjem in izpostavil zanimive detajle iz predstave, ki jih do zdaj ni opazil še nihče. To je pritegnilo Aleševo pozornost, saj so mu Joškovi pogledi dali veliko samozavesti. V znamenje hvaležnosti mu je podaril karto za svojo naslednjo predstavo. Joško je bil navdušen. Ni mogel verjeti, da mu je Aleš res podaril tako izjemno darilo. Veselil se je tega dne in z navdušenjem prispel na naslednji nastop. Bil je očaran, saj mu je Aleš zagotovil karto v VIP loži. Imel je tudi vse ugodnosti. Lahko si je naročil brezplačno pijačo in hrano ter celo masažo stopal. Joško je res užival. Bil je počaščen. Po predstavi je stopil do Aleša in se mu srčno zahvalil. Povedal mu je, da mu je zelo hvaležen in ker se mu je želel oddolžiti, ga je povabil na kosilo. Aleš je sprejel njegovo povabilo, saj sta ga Joškov karakter in pristop zelo zanimala. Zdel se mu je poseben, unikaten fant, ki razmišlja nekoliko drugače kot vsi njegovi prijatelji. Že naslednji dan sta se dobila na kosilu in oba sta se imela lepo. Joško je Alešu zaupal svojo osebno zgodbo in povedal mu je, kakšno težko življenje ima, saj ga vsi ljudje okrog njega zaničujejo, ponižujejo ter mu kljub njegovi neizmerni dobroti vselej zabodejo nož v hrbet. Rekel je, da se v njegovi vasi dogaja veliko nepoštenosti in krivic, zato si neizmerno želi najti pot, ki bi ga zavedno osvobodila teh grozotnih okoliščin. Alešu se je Joško zasmilil in želel mu je pomagati. Ker ga je tekom tega druženja dodobra spoznal in v njem videl potencial, se je sam pri sebi odločil, da bo Joškotu pomagal, da tudi sam nekoč postane stand-up komik, saj je bila že njegova pojava komična. Joško ni vedel, kakšne namene ima Aleš, a razveselil se je vsakega povabila na njegov nastop. Aleš ga je včasih povabil tudi v kino, na kosila in imenitne zabave. Ker je vedel, da ima Joško zelo malo denarja, mu je vedno plačal vse dogodke. Joško se je počutil počaščenega. Aleš pa je bil navdušen, saj je preko Joškota dobil veliko zanimivih idej za svoje stand-up komedije. In tudi Joško je bil očaran nad tem, kako je Aleš njegove poglede uporabil na svojih nastopih. Joško se je hitro navadil na vse te ugodnosti. Dobro se je počutil v Aleševi družbi in ni trajalo dolgo, ko mu je odnos z Alešem postal samoumeven. Uživajo predvsem v tem, da je imel priložnosti hoditi na tako imenitna kosila in zabave. Omamil ga je ves blišč in ponos, zato se je odločil, da bo postal prav tak kot Aleš. Nekega dne mu je to željo tudi zaupal in Aleš ga je spodbudil k tej odločitvi, saj je vedel, da ima Joško potencial postati dober stand-up komik. Joško je sramežljivo sprejel to spodbudo in Aleša poprosil, naj mu poda nekaj začetniških nasvetov. Aleš se je spomnil svojih prvih let stand-up komedije in Joškota usmeril k korakom, ki bi mu na poti lahko pomagali. Joško je bil navdušen. Kmalu se je spet povabil k Alešu na kosilo in mu zastavil še več dodatnih vprašanj. Prosil ga je tudi, naj mu pomaga najti kakšne nove ideje za šale in Aleš je z njim nesebično delil veliko svojega znanja ter bogatih izkušenj, ki jih je nabiral tekom svoje večletne kariere. To, da je imel Joško toliko navdušenja za stand-up komedijo, je bilo Alešu všeč. Dejstvo, da mu je s tako lahkoto pomagal pri njegovih prvih korakih, pa mu je dalo občutek vrednosti ter zavedanja, kako daleč je že prilezel na svoji poti. Ni trajalo dolgo, ko je tudi srčno deljenje Aleševega znanja Joškotu postalo samoumevno. Aleš je to začutil in ni mu bilo všeč, a vseeno se je trudil Joškotu še dalje nesebično pomagati, saj si je želel videti njegov uspeh. Ker je Aleš v teh mesecih hitro napredoval in postajal vse bolj uspešen na svoji poti, so v njegovo življenje začeli vstopati novi prijatelji, ki so bili drugačni in so mu odpirali še več možnosti za naprej. Z Joškotom se ni več želel toliko družiti, zato ga je nehal vabiti na kosila in zabave. A Joško tega sploh ni opazil.
Vse bolj pogosto se je na kosila in zabave povabil kar sam. Joško si takih kosil ni mogel privoščiti, zato je kosila in zabave vedno plačal Aleš, ki pa je kmalu opazil, da se mu je Joško začel zelo prilizovati. Predvideval pa je, da se Joško tako obnaša prav zato, ker v svojem življenju še nikoli ni bil deležen tako imenitnih in srčnih ljudi. Kmalu je tudi Joško opravil svojo prvo predstavo stand-up komedije. Aleš jo je z zanimanjem obiskal, si jo ogledal ter Joškotu podal nekaj zanimivih in uporabnih napotkov za naprej. Nekega dne je Aleš videl, da je Joško našel svojo pot in začel je služiti svoj denar s predstavami. Celo našel si je novo stanovanje izven vasi, v kateri je prebival celo življenje. Ni več čutil niti želje, niti potrebe po tem, da bi se z Joškom še naprej družil in mu pomagal. A dovolil je, da se dogodki odvijajo, kot se morajo, saj je sklepal, da bo Joško tudi sam našel nove prijatelje in se z Alešem ne bo več toliko družil. Aleš je nekega dne zbolel in ni mogel na svoj nastop. To je bil nastop, ki bi lahko veliko obetal, in takoj, ko se je čez nekaj dni počutil bolje, ga je Joško povabil k sebi na kosilo. Alešu ni bilo do druženja z njim, a vseeno je iz prijaznosti sprejel povabilo. Na kosilo je bil popolnoma brezvoljen. Joškove besede so se mu iz trenutka v trenutek zdele vse bolj plehke, prazne in brezpomenske. Vse bolj ga je začel preganjati občutek, da ga Joško preveč izkorišča. Njegove pohvale so bile prenapihnjene, prilizovalske in pogosto so se zdele zgolj kot manipulacija, da bi od Aleša lahko črpal dodatne informacije in nasvete za svoje predstave. Joško je videl, da je Aleš nekoliko nejevoljen in mislil je, da je to posledica viroze, ki jo je imel v preteklih dneh. Ob slovesu mu je rekel, naj se hitro pozdravi, da bo spet tako razposajen in radodaren, kot je bil. Aleš ni mogel verjeti njegovim besedam, ampak ostal je tiho. Predvideval je, da bo Joško prej ali slej dojel, da Alešu ni več zadružena z njim in želel je, da Joško to opazi in začuti sam. Kljub vsemu ga je Aleš še vedno podpiral na njegovi poti. Vedel je, da je Joško pač Joško. Tak pač je. Udeležil se je neke njegove predstave in v njej prepoznal korake, ki se mu niso zdeli ravno dobri. Kot bi bili odvzeti iz neke predstave, ki ni v skladu z Joškotom in njegovim pristopom, zato ga je o tem povprašal. Joško se je takrat začel čudno izgovarjati in bil je totalno zmeden, a hkrati izjemno hvaležen, da ga je Aleš na to opozoril. Ponižno in zaskrbljeno je dodal, da ne ve, kdaj se bo Alešu uspel odkupiti za vso njegovo pomoč, nasvete, radodarnost, za vsako sila, zabave in kino predstave. Aleš je bil ob teh besedah razočaran, saj je vedel, da bi mu Joško lahko že večkrat vrnil kakšno uslugo, pa tudi plačal kino ali kosilo, saj je že služil svoj denar. A tega seveda od njega ni želel zahtevati, saj se mu ni zdelo pošteno. Čakal je, da bo Joško sam začutil željo po izmenjavi. Nekaj časa je še vztrajal in Joškota še naprej podpiral, a v teh akcijah je videl vse manj interesa. Joško ga je začel utrujati, saj so bile njegove besede vse bolj plehke, prazne, vse bolj nadute in prilizovalske. Ni bil več to isti Joško, kot ga je spoznal takrat. To ni bil več Joško, ki se mu je zdel zabaven, igriv, skromen, a koliko toliko pošten. Kljub vsemu pa ga je imel rad in želel mu je čim več uspehov na njegovi poti, saj je v njem še vedno videl potencial. Ker je imel Aleš vse več drugih, bolj imenitnih prijateljev, Joško pa ga je na drugi strani vse bolj izkoriščal in obremenjeval, se je Aleš nekega dne odločil, da bo Joškota končno postavil na svoje mesto. Nejevolja v njemu je vse bolj naraščala, a poskušal je ostati čim bolj miren. Udeležil se je njegovega nastopa in ga ob koncu predstave obiskal v njegovi garderobi. Živjo Joško, čestitam ti za izvrsten nastop. Poslušaj, morda sem izbral napačen čas, a k tebi prihajam, ker imam občutek, da me zadnje mesece preveč izkoriščaš in to mi ni več všeč. Vabiš me na kosila, pa vselej moram plačati jaz. Sprašuješ me za nasvete in pomoč, a teh uslug mi nikoli ne vrneš. Priložnosti je ogromno, pa vselej jih spregledaš. Naveličal sem se tega in želim omejiti stike s tabo. Ne razumi me narobe, še vedno menim, da si super oseba in si res dober v tem, kar počneš. A zdaj bi svoj čas raje namenil ljudem, s katerimi se bolje ujamem in lahko vzajemno sodelujem. Pa prosim, ne zameri mi tega in oprosti, če sem te s temi besedami prizadel ali užalil. Nisi slaba oseba, a ob tebi se ne počutim več v redu. Joško je prebledel.
Ja, Aleš, odkot pa zdaj to? Pa saj sem ti rekel, da ti bom vse to vrnil. Ti imaš ogromno denarja, jaz nisem še tako daleč kot ti. Daj mi vendar čas. Komaj sem se preselil in zdaj imam ogromno dela s tem. Sploh pa ni fair, da od mene karkoli pričakuješ. Če nekaj daješ, ne smeš nikoli pričakovati ničesar v zameno. In celo večkrat si mi rekel, da od mene ne pričakuješ ničesar. Rekel si tudi, da ti lahko vrnem, ko bom sam to začutil. Kako si nepošten, kako mi lahko zdaj vse to mečeš v obraz? Zakaj pa si plačeval vsa ta kosila in zabave, če tega nisi želel? Joško, nisem rekel, da karkoli pričakujem od tebe, imam pa svoja pričakovanja. Omejuješ me in to mi ni več všeč. Ob tebi se počutim izčrpano in prav zato bi se rad umaknil. Joškotu se je za trenutek ustavilo srce. Ni mogel zbrati svojih misli, zato je zgrabil svoje stvari in se brez besed odpravil iz garderobe. Aleša je Joškov odziv presenetil in hkrati razočaral. Tega ni bil vajen. Njegovi prijatelji so ga vselej razumeli, ko je izrazil svoje nezadovoljstvo v odnosu. Vzeli so si čas, mu prisluhnili, se z njim pogovorili in skupaj so našli rešitev, kompromis ali premirje. To, da se je Joško tako brezbrižno umaknil od problema, je v Alešu vzbudilo močno jezo. Stekel je za njim. Super, Joško, s svojim odzivom si povedal vse. Joško je ustavil svoj korak in Alešu mirno odgovoril. Ne, Aleš, dajem si čas za zadihat. Predelujem, razmišljam. Ravno sem zaključil svoj nastop in zdaj si me s tem presenetil. Prosim, da mi daš še malo časa, da uredim svoje misli in ti podam kvaliteten odgovor. Hvala. Joško ga je hladno pogledal v oči in želel nadaljevati korake proti izhodu. Seveda, Joško, in oprosti. Nisem vedel, da te bo to tako vznemirilo. Lahko bi takoj rekel, da rabiš čas. Ni mi bilo všeč, da si se brez besed umaknil. Takega odziva nisem vajen. Tudi sam tega nikoli ne počnem. Z ljudmi, ki so jim pomembni, se rad pogovorim. Ampak ja, velja. Seveda, vzami si čas in če želiš, se jutri oglasim pri tebi. No, potem pa oprosti tudi ti meni. Presenetilo me je, nisem mogel najti besed, je Joško rekel z zadrego v srcu. Nič hudega, Joško, razumem. Se oglasim jutri ob 9 zvečer pri tebi? Ja, velja, se vidiva. Joško se je hladno obrnil in odšel v svojo smer. Aleš je doma razmišljal o Joškovi reakciji. Razumel je, da ga je vse skupaj vznemirilo, a ni mu bilo všeč, da je Joško njegove občutke tako težko sprejel. To se mu je zdelo neobičajno in dalo mu je občutek, da Joško ni to, za kar se izdaja, da je. Začutil je, da je morda bolj šibka oseba, kot se kaže, in spoznal je, da takega prijatelja ne more imeti ob sebi, če želi napredovati in se izpopolnjevati. Potrebuje prijatelje, ki so močni, stabilni, ki ga razumejo in si lahko vzajemno pomagajo na svoji poti. Spomnil se je, kako je Joškotu v šali večkrat rekel, naj se neha smiliti samemu sebi, saj se mu je velikokrat opravičeval in mu našteval vse mogoče obveznosti, ko se je želel izogniti plačilu kosila ali zabave. V njemu sta začeli naraščati jeza in nejevolja. Očital si je, ker je Joškotu toliko pomagal, ne da bi sploh vedel, s kakšno osebo ima pravzaprav opravka. Naslednjega dne se je zvečer odpravil k njemu na dom, odločen, da bo njun odnos omejil. A seveda je bil pripravljen na to, da bo moral do Joškota pristopiti nežno in razumevajoče. Pozdravljen, gospodič, izvolite naprej. Evo, Aleš, zdaj pa si samo moj, je Joško rekel naduto, s ponosnim nasmeškom in vzvišenim tonom, ko je Alešu odprl vrata svojega stanovanja. Alešu se je njegov pristop zazdel zelo neobičajen in odbijajoč. Še včeraj je naredil celo dramo, danes pa pripravlja pravo predstavo. Tako je posumil, da je to le neka Joškova maska, ki si jo je nadel, da bi izpadel bolj imenitno, kot se v resnici počuti. Prisedi za mizo, Aleš, boš čaj? Ne, hvala, je rekel Aleš. Joško je z nasmeškom na obrazu primaknil stol in Aleš se je usedel za mizo. Odprl je škatlo s keksi, nato pa se je ponosno postavil pred Aleša, roke naslonil na boke in vzvišeno začel nakladati svoj pripravljeni govor. Aleš, veliko sem premišljeval. Nimam pojma, kaj se zdaj greš za ene igrice in ustvarjaš to dramatično mineštro med nama. Večkrat si mi očital, da ves čas le jokam in zasmilim samemu sebi. Ne, prav nič ne jokam. Pika, konec, škljoc. Le obrazložiti sem ti hotel, kakšno situacijo imam, zato da bi me lažje razumel. Ampak kakorkoli. Koliko sem jaz dal čez in še dajem?
Sam borim svoje bitke, pa nikomur ne jokam, ker tega nisem vajen. To, da ti povem, koliko stvari imam na glavi, je zgolj zato, ker ti pričakuješ imeti vse ob svojem času in večkrat se je že izkazalo, da si ti hitrejše narave kot jaz. Nekateri pač nismo in kje je zdaj tukaj tvoja poanta o sprejemanju drugačnosti drugih? Svoje opravke in vse druge obveznosti delim s tabo zato, ker ti ne morem servirati odgovorov, kadar jih ti želiš slišati, ampak kadar sem sam pripravljen. Večkrat si mi rekel, da ti lahko uslugo vrnem, ko bom to sam začutil. Potem pa v isti sapi omenjaš, da sem povozil mnoge priložnosti. Povozil sem jih zgolj zato, ker ti vse pričakuješ ob tvojem času točno v tistem trenutku. Ne upoštevaš pa mene in mojih izzivov, s katerimi se borim. Sam. In kaj se pravi o pričakovanjih? Praviš, da ne pričakuješ ničesar od mene, zakaj mi torej zdaj vse to mečeš v obraz? Veš kaj, Aleš? Jaz sem tudi veliko dajal. Ljudem, ki so si to zaslužili in tistim, ki si niso. Nikoli nisem pričakoval ničesar v zameno in tudi, ko nisem nič dobil nazaj, se nisem pri tem izstavljal kot nek mali otrok, ki je videl liziko skozi šipo in je potem ni dobil. Sploh v primeru, ko je nekdo bil res dober človek, sem bil srečen, če sem mu lahko s čim pomagal. Pa tudi, če nisem nič dobil nazaj, dobil sem to, da sem nekomu polepšal življenje, dan, da sem rešil kakšen problem. To je poslanstvo. Brez pričakovanj v zameno in jokcenja, kako se nič ne dobi nazaj. Pa ne govori mi, kako malo ti dajem, ker tudi moja podpora prav nič ni malenkostna. To, da se veselim tvojih uspehov, pač iskreno. Veselim se vsakega tvojega uspeha, čutim vse, kot bi se dogajalo meni. Še posebej to, da si končno dobil pravi občutek za vrednost tvojih nastopov, ko sem ti že na začetku povedal, da sem bil zgrožen nad tem, kako nizko ceno vstopnic ponujaš za tako izvrstno izkušnjo. Videl sem veliko ceno v tebi, ki je ni videl vsak in nikoli ti nisem težil, da si predrag. Pa ne meči mi v obraz karkoli o zastonjkarstvu, ker sam veš, kako je bilo tebi na začetku, ko so ti drugi brezplačno pomagali. Spomni se, kaj ti je to takrat pomenilo. Ne pravim, da se ti ne bom oddolžil, le pusti mi moj čas, moj tempo in ne pritiskaj name, ker ti si pač res najboljši. Jaz pač nisem. Kar se tiče prilizovanja, spet si me dobil prav na slabi črti, ker to pa je nekaj, česar jaz res ne maram. Nikomur se ne ližem in se tudi ne bom, ker imam raje čisto vest. Če pa ne razlikuješ prijaznosti od resnične prilizjenosti, tole, dragi Aleš, tole pa ni moj problem. In ga niti ne vzamemo prosti. Žal mi je, če misliš, da nisem bil iskren. Nikoli se ti nisem zlagal, moja vest je čista. Ne bom razlagal nič več dalje, ker se ne počutim krivega. Če praviš, da to ne rezonira s tabo, saj nikjer ne piše, da mora. Jaz, da se bom pa nekomu trudil kazati svojo ceno, ne. Če je ne vidiš, tam imaš vrata. Izvoli, prosil ne bom prav nikogar. Nimam zamer, vsako tvojo kritiko sem sprejel v dobri veri in za dobro lekcijo. Hvala ti za vsako modrost. Še vedno menim, da si res dobra oseba, zelo si inteligenten in nadarjen. Si čudovita duša. Izkusil sem lepe izkušnje s tabo in res sem te imel za sebe bližnjega. Ampak, če hočeš oditi, te ne bom vezal nase. To je vse iz moje strani, več pa prihodnič, zdaj bom odšel spat. Za mano je težek dan. Alešu se je kar vrtelo od vseh nesmislov, ki jih je tekom tega pripravljenega govora Joško serviral na svojem zlatem pladnju. Vedel je, da se z njim nima smisla prerekati. Spoznal je že, da Joško ni vreden niti njegovega časa, niti njegove energije. Odločen je bil, da bo z njim omejil stike in pomirjen je bil, da je tudi Joško sam to predlagal. Joško, hvala ti za vse. Marsikaj bi še lahko povedal ali argumentiral, ampak bo že prišel čas, ko boš razumel, kakšne nesmisle si mi tukaj podajal. Zaenkrat čutim, da bi izbral vrata, kot si jih tudi sam predlagal. Vsekakor imam tudi jaz o tebi dobro mnenje in kar se mene tiče, lahko še vedno ostaneva prijatelja, vendar ne več na isti ravni kot do zdaj. Jutri se lahko do konca pogovoriva in razmisliva, kako naprej, da bo dobro za oba. Oglasi se zjutraj pri meni na kavi. Lepo spi in lahko noč. Aleš se ni oziral. Zapustil je Joškotovo stanovanje in se odpravil domov. Ni mogel verjeti, kaj vse je Joško nakladal. Vse skupaj je delovalo tako neresnično, neiskreno, naduto in zaigrano. Najbolj nespoštljiv se mu je zdel njegov pozdrav, v katerem je nakazal, da si bo za pogovor vzel čas in Aleša je sprejel kot gospoda.
Alešu to ni bilo všeč, a zdaj, ko ga je po svojem dolgem in balastnem govoru napodil domov pod pretezo, da bo šel spat, je Aleš spoznal, da je bila vse to zgolj ena od Joškovih predstav. A ni ga želel obsojati prehitro, saj je rekel, da je imel težek dan. Odločil se je, da bo počakal do naslednjega jutra, ko se bosta z Joškotom dokončno pogovorila in premlela situacijo. Aleš je naslednjega jutra nestrpno čakal Joškota, da se bo oglasil pri njemu doma. Ker Joškota ni bilo, se je odpravil k njemu, da bi preveril situacijo ter zaključil ta pogovor. Dober dan, Aleš, je Joško odprl vrata nekoliko nevoljno in Aleša povabil v stanovanje. Čakal sem te, zakaj nisi prišel? Se ti je spet kje zataknilo? Se je Aleš pohecal, saj je želel ustvariti sproščeno in igrivo ozračje. Poglej, Aleš, včeraj si rekel, da izbiraš vrata. Ni mi vseeno, ampak ne vem, kaj naj ti na to še rečem. Želel bi si, da je drugače, vendar človeka prisiliti ne morem. Vem pa, kaj moram narediti jaz, je Joško rekel zvišeno in nekoliko užaljeno. Aleš je v trenutku otrpnil. Ni mogel verjeti, s kom ima pravzaprav opravka. Ni razumel, zakaj Joško ne želi najti nekega dobrega kompromisa, ampak trmasto in užaljeno vztraja pri svojem. Ni našel besed, le debelo je gledal. Aleš, dovolj imam, rekel sem ti že, če ne vidiš vrednosti v meni, se jaz ne bom trudil, da bi ti to dokazoval. Ne vem, zakaj si sploh tu. Gledaš samo na to, kdaj kdo plača, ne vidiš pa vseh pohval, ki ti jih dajem in spodbud. Joško, tvoje pohvale se mi sploh ne zdijo več iskrene in to sem ti že rekel. Zdi se mi, kot da me hvališ samo zato, da bi pri meni še naprej imel določene ugodnosti. Ne rabim več tvojih pohval. Zdaj sem na veliko višjem nivoju in tvoje pohvale se mi zdijo brezpredmetne. Sploh zato, ker se mi ne zdijo iskrene, ampak občutno prenapihnjene, podcukrane in prilizovalske. Imam veliko ljudi, ki mi dajo dobre, konstruktivne kritike in zdaj je to tisto, kar potrebujem. Podcukranih pohval sem se prej najedel. Poznam svojo vrednost, zato mi nič ne koristijo. No, očitno ne znaš sprejemati ljubezni in je niti ne znaš ceniti. Prav, Aleš, ne bom te prosil. Če so ti drugi bolj zanimivi, pojdi k njim. Jaz imam čisto vest. Tam imaš vrata, adijo. No, prav, Joško, hvala ti za vse, bom odšel. Poslušaj, iz moje strani ni nobenih zamer in vesel bom, če prideš še kdaj na kakšno predstavo ali pa se skupaj sestaneva na kosilu in si deliva uspehe, ki sva jih dosegla. Vesel bom tudi, če me sam povabiš na kakšno svojo predstavo, za katero boš menil, da je izjemna. Z veseljem si jo gledam. Adijo, Joško, lepo te je bilo spoznati. Aleš je odšel k vratom, jih odprl, stopil ven, a ko jih je želel za seboj zapreti, je videl Joškota, kako komaj zadržuje solze. Bilo mu je hudo, saj si je želel, da se razideta v prijetnem duhu. Zakaj si zdaj užaljen? Ga je vprašal s težo v srcu, saj začutil njegovo žalost in bolečino. Aleš, ni mi vseeno, okej? Še naprej bi se rad družil s tabo, ampak prisiliti te ne morem. Zakaj potem nisi predlagal kakšne druge opcije? Zato, ker več kot rečem, slabše je. No vidiš, Joško, o tem ti govorim. Nisi iskren, ne poveš tako, kot čutiš, posledično pa se zapletaš v situacije, ki ti niso všeč. Pač nisem videl drugega izhoda. Zadnji čas se mi itek samo kritiziraš. Če vidim, da je neki v sebi to lažje, kot me sprijeti takega, kot sem, ne želim ovirati prometa med vrati. Jaz sam pri sebi vem, kaj bom še naredil, da bo prav. Le časovna stiska me jebe in zato traja toliko časa. Pač enostavno ne vem, zakaj ne moreš razumeti tega, da imam določene obveznosti, ki mi vzamejo toliko časa in energije, da še nase kdaj pozabim. In zato ne, jaz ne želim zaključiti tega, kar imava. Želim si, da ostane tako, kot je bilo. Predvsem želim le kanček razumevanja in malo manj pritiska, ker očitno dosti bolje delujem, ko nisem pod pritiskom. Prosil bi te za to, ker se resnično trudim, da bi se izboljšal in nočem izgubiti tega, kar je bilo med nama. Daj mi samo čas, da naredim, kar moram in se najdeva spet nekje skupaj. Nisem že tako daleč kot ti. Prosim, Aleš, daj mi čas. Ne rabiš me več vabiti na kosila in zabave, le daj mi čas, da tudi sam najdem svoj uspeh in takrat ti bom vse to povrnil. Obljubim. Kako se to sliši? Je Joško zaskrbljeno vprašal. Aleš je globoko zavzdihnil. Razumel je Joškovo stisko, a enostavno se ni več želel žrtvovati zanj. Dovolj je imel Joškovih izgovorov. Brez zamere, Joško, ampak glupo se sliši. Pa nisem nesramen, ampak tako se mi pač sliši. Jaz si želim ob sebi ljudi, ki zmorejo moj tempo in ljudi, ki me imajo na lestvici prioritet na istem nivoju, kot imam jaz njih.
pri tebi tega ne čutim več, žal. In ne, ničesar te ne obtožujem, imaš svoje življenje in jaz ga takega sprejmem. Ampak nočem te čakati. Rad bi šel naprej na svojo pot in s tem odprl prostor ljudem, ki bodo zmogli moj tempo. Ne vem, kaj imaš ti v glavi, ampak ko rečem, da se poslavljam, ne pravim, da te ne bom več pozdravil, niti te ne bom grdo gledal. Le nobenih pričakovanj ne bom imel v zvezi s tabo in posledično ti ne bom ničesar več dajal. In še enkrat naj poudarim, da od tebe ničesar ne pričakujem, ampak imam pa svoja pričakovanja. Če jim nekdo ne more biti kos, mu ničesar ne zamerim. Če ne gre, pač ne gre. Ali razumeš razliko med tem, kaj pomeni imeti svoja pričakovanja in pričakovati nekaj v zameno? To sta dve različni stvari. Priložnosti, da mi povrneš energijo, je bilo ogromno, a si jih vselej spregledal. Želim rasti in svojo energijo nameniti ljudem, ki mi pri tem lahko pomagajo in jaz lahko pomagam njim. Če bi te čakal, bi izgubljal svoj čas in možnosti za rast. Predlagam, da greva vsak svojo pot in morda se na tej poti spet kdaj najdeva. Torej ja, dajem ti čas, ampak ne bom te čakal. Posveti se sebi, svojim predstavam, izpopolni se v tem, kar počneš. In ne razumem, zakaj si še kar naprej užaljen. Tudi če ti dam čas in te počakam, se ne bova več družila, saj si sam rekel, naj te ne vabim več na kosila in zabave. Kje je problem, Joško? Prav, je rekel Joško z užaljenostjo v srcu. Aleš je bil nekoliko zmeden, saj se Joškove besede nikakor niso skladale z njegovim pogledom in čustvi, ki jih je izražal. Torej, je vse v redu? Pač ni mi vse eno, Aleš, ampak prav, je kar je Joško rekel z razočaranjem. Jah, Joško, prej je treba razmišljati, po toči zvoniti je prepozno. Ja, Aleš, samo o tem imam čas razmišljati, kako bom tebi vračal. Toliko drugih stvari me muči v tem trenutku in toliko drugih ovir imam na svoji poti. Aleš je za trenutek obnemel ob teh besedah, a začutil je, da Joško ne razume situacije, zato mu je poskusil razložiti njun odnos na drugačen način. Poslušaj, Joško, vsi imamo svoje probleme in mnoge druge ovire. Tudi jaz imam veliko drugih obveznosti, pa si vselej vzamem čas zate. Očitno nimaš pravilno zastavljenih prioritet in veliko svojega časa daješ situacijam, ki ti niso tako pomembne. Ali pa želiš urediti vse od enkrat in si posledično povsod površen. To boš sam vedel. Je pa v življenju vedno tako, da kadar nekdo gre, se najde nekdo drug, ki zapolni to praznino. Aleš, za tiste stvari, ki mi niso pomembne, sploh ni bilo časa. Ampak ja, oprosti, imel sem prioriteto po preživetju in tukaj nimam kako pomagati. No, saj zdaj si pa povedal vse. Za stvari, ki ti niso pomembne, ni bilo časa. Torej zame nimaš časa, ker ti očitno nisem dovolj pomemben. Aleš, nehaj obračati moje besede, dovolj! Če ne bi imel časa, se sploh ne bi ukvarjal s tabo. Tega mi ne moreš očitati. Sovražim, ko nekdo obrača besede na tako grd način. Joško, pa saj ti že ves čas obračaš moje besede. Spomni se svojega včerajšnjega govora. Želel sem povedati le, da pač nisi pri meni bil na prvem mestu, to je vse. V redu, glej, odločitev je padla in tukaj nimam kaj. Sem pa vseeno mislil, da ne boš pozabil, kako sem ti pomagal na tvoji poti, te podpiral in ti dajal svoje nasvete. Ni bilo vse izrečeno, a veliko se je dogajalo v ozadju. Tega nikoli ne bom pozabil, Joško. Dal si mi veliko in skupaj sva se veselila uspehov. Pravim pa ti, da mi zadnje mesece daješ premalo. Še kar ti dajem nasvete, preučujem tvoje nastope, a ti mi tega enostavno ne zmoreš vračati. Nič ti ne zamerim. Razumem, da imaš svoje skrbi in opravke. Žal, že dolgo več ne dosegaš mojih pričakovanj in na svoji lestvici prioritet me nimaš tako visoko, kot imam jaz tebe. Ne pričakujem od tebe, da mi moraš karkoli vračati, le jaz ti pač ne želim več dajati, ker na koncu vselej ostanem praznih rok. Podobno kot pri avtih. Če avto ne dosega več tvojih pričakovanj, če se pokvari, če ti ustvarja preveč stroškov, če te pusti na cesti, ga pač zamenjaš. Od avta ne moreš pričakovati, da ti bo dal to, česar ti ni zmožen dati. Tega prodaš nekomu, ki potrebuje avto za kratke razdalje, sebi pa zagotoviš takega, ki bo zadostil tvojim potrebam za daljše in težje poti. Podobno vidim tudi najin odnos. Ne zamerim ti, Aleš, veš kaj? V redu, pojdi! Morda pa v meni vidiš le svoje ogledalo. Aleš je bil zmeden. Ni točno vedel, kaj Joško misli s tem, zato ga je vprašal. Kako to misliš? Veš, večkrat sem videl, kako si mi očital moje delovanje. Kot na primer to, da jaz obračam tvoje besede, pa še marsikaj drugega. Na koncu pa sem v tvojem delovanju opazil kar nekaj teh očitkov. Ni bilo nalašč, ampak dejansko se je odslikalo od mene k tebi.
Tukaj se nimam samo jaz za zamisliti, pa brez zamere. Bo že pogruntal s časom. Tako, spoštujem tvojo odločitev, zamenjaj me, kot bi zamenjal avto. Hvala za vse izkušnje, zdaj pa ti želim en čudovit dan, poln ljubezni. Jaz se bom posvetil svoji družini, se vidimo kasneje. Aleš je bil zmeden. Ni vedel, kam Joško cilja. Zavedal se je, da je morda tudi sam naredil napake, a zdelo se mu je nesramno, da mu jih Joško zdaj ni želel povedati in pokazati. Tukaj je Aleš videl čudovito priložnost, kako bi se mu Joško lahko odkupil in mu povrnil vse to, kar mu je Aleš dajal v preteklih mesecih. Aleš se je dobro zavedal, da ni vse v denarju in vedel je, da bi mu Joškotovi napotki in pogledi podali veliko večjo vrednost kot povabilo na kosilo, zabavo ali v kino. Tukaj je Aleš videl priložnost, da bi si izmenjala vso energijo in bi lahko bila ponovno prijatelja, ki si na poti pomagata. Ampak Aleš je hitro dojel, da je Joško to rekel zgolj zato, ker je bil močno užaljen in je Aleša želel prizadeti ter mu vrniti negotovost in bolečino. Ni imel volje se z njim prerekati. Ah, Joško, v redu, imaš prav, lepo bodi in uživaj z družino. Aleš je odprl vrata, a še preden je izstopil, se je ponovno ozrl k Joškotu in na njegovem obrazu zagledal izjemen ponos. To ga je presenetilo in ni razumel, zakaj je zdaj popolnoma spremenil počutje. Joško, to je bil sarkazem. Obožujem tvoj sarkazem, Aleš, se je Joško ponosno in naduto nasmejal. Ampak očitno si ga čisto narobe interpretiraš. Pravkar si pohodil priložnost, ko bi mi lahko nekaj dal. Namesto da se delaš pametnega in kopiraš moje besede, bi mi lahko povedal, kje delam napake. Nisi pomislil, da si morda tudi ti mene napačno interpretiraš? Tvoje besede niso v skladu z občutki, ki jih izražaš, je Aleš rekel zmedeno. Glej, Aleš! Joško si je vzel dolg premor, da bi zbral svoje misli. Gledam, je rekel Aleš, da bi prekinil tišino in unesel nekoliko sproščenega humorja. Oprosti, ampak očitno ne zaznavaš pravilno mojih občutkov. Žalostno se mi zdi, da vselej misliš, da je le tvoja perspektiva pravilna. In to samo zato, ker si bolj vešč v opazovanju ljudi kot jaz. Pozabljaš pa, da je številka 6 iz moje strani 9. Joško, jaz imam sposobnost videti situacijo iz več različnih perspektiv, ne samo iz 2. Če pa ti nisi sposoben sprejeti moje resnice, to pa ni več moj problem. No saj! Ko pa sprejmem resnico, ti pa spet ni prav. Prej si rekel, da sem zamudil zadnjo priložnost. Le kaj pa bi naj naredil, ko mi ves čas govoriš, da sem za zamenjati in samo tlačiš me dol? Tudi to, kar sem predlagal, nič ti ni prav. Še kadar ti nekaj ponudim, zavrneš. Človek se potem utrudi ponujati. No, a vidiš, kako zdaj obračaš moje besede? Ponudil si mi vrata in to se mi je zdela odlična ponudba. Sem jo sprejel. Videl sem pa, da ti nisi z njo zadovoljen. Lahko zdaj nekaj poveš, Aleš? Zakaj si še vedno tu? Zakaj mi še kar daješ? Zato, ker rad dajem in rad bi, da se lepo razideva. Zakaj ti nisi šel k svoji družini, kot si rekel? Zato, ker mi ni vseeno, Aleš. Če ti ni vseeno, zakaj mi potem ne vrneš priložnosti za rast? Zato, ker ti to pričakuješ ob svojem fucking času. Pač rabim svoj čas. Tebi se ni nikoli zgodilo, da si rabil več časa za neko stvar, kot ti ga je bilo danega? Ne, Joško, za stvari, ki so mi pomembne, si vedno vzamem čas. Isto je pri drugih stvareh. Če imaš nastop v torek ob 5, moraš biti v torek ob 5 na odru, sicer si za prihodnjič najdejo drugega gostitelja. In isto je med nama, ne morem te čakati, imel si veliko priložnosti in izgubil si jih. Prav, ampak vseeno imaš željo, da te ne zamenjajo, če ne uspeš narediti predstave na čas. Želiš si, da ti dajo ponovno priložnost, a ni tako? Tudi ti si zadnjič zamudil svojo predstavo zaradi bolezni. Ne bi rabil biti tako osoren in strog do mene. Na koncu koncev smo vsi ljudje, ki delamo napake. Seveda si želiš, da ti dajo ponovno priložnost, a to je na koncu njihova odločitev, ne tvoja. Če v tebi vidijo potencial, ti jo bodo dali. Če pa se ta vzorec ponavlja in večkrat zamudiš svojo predstavo, pa ti več kot toliko priložnosti nihče ne bo želel dati. V zadnjem času sem ti dal že 1001 priložnost, a si vse te priložnosti pohodil. Aha, zdaj pa praviš, da si mi dal že 1000 priložnosti. Menim, da je to malce napihnjeno, Aleš. Ja, zelo napihnjeno, je Aleš rekel nevoljno in zavil z očmi. Seveda je napihnjeno, Joško, no. Nisem jih vendar štel. Kako si ti rad dramatičen, je ponosno in olajšano rekel Joško. Povej mi, Aleš, kaj te resnično muči, ha?
Kaj te tako žuli? Ker tukaj nisem samo jaz problem, je Joško rekel naduto. Aleš je obnemel. Ni vedel, če se Joško heca ali misli resno. Se hecaš, kaj ne? In se nejeverno nasmehnil, medtem ko ga je natančno gledal, da bi razbral njegovo govorico obraza. Prepričan je bil, da je bila to neka Joškova zabavna šala, a njegov obraz je izdajal drugače. Aleš je stresel z glavo, da bi našel svoj fokus in rekel: Joško, če bi me poslušal bolj pozorno, bi točno vedel, da me zaenkrat žuliš samo ti in to, da me preveč izkoriščaš. Vklopi svoj občutek, pa boš točno vedel, kaj me žuli. Aha, Aleš, vidim eno močno energijo, ki te cuza in ti ne vrača nič nazaj. To vidim. Aleš je bil zmeden. Ni vedel, če se Joško le dela norca iz sebe ali misli resno. Namreč Aleš se je počutil točno tako. Točno to ga je žulilo, a ni mogel verjeti, da se Joško iz tega norčuje. Ja, Joško, zelo dobro vidiš in čas je, da grem. Lepo bodi. Rad sem obdan z ljudmi, ki so iskreni, spoštljivi in takim ljudem rad namenjam svoj fokus. Ti pa pojdi k svoji družini. Ja, Aleš, jaz sem tak energijski vampir, da mi kar kri teče iz gobca. Žalostno se mi zdi, da imaš resnično tako mnenje o meni. Karkoli rečem, ne popravi situacije. Grem raje k družini, kot da se ukvarjam z nekom, ki ves čas vidi napačno sliko o meni. No, pa sva prišla do skupnega imenovalca. Najbolje je, da se posvetiva vsak svojim ljudem, ob katerih se oba počutiva dobro. Aleš je odšel proti izhodu in za seboj zaprl vrata. A preden je naredil korak naprej, je še enkrat pokukal skozi šipo na vratih, kot bi se želel prepričati, če je res Joško tako nesramna oseba, kot jo je videl tekom tega brezpomenskega konflikta. Rekel si, da greš, pa še vedno kukaš notri, kaj? Je Joško rekel posmehljivo in naduto. Aleša je to prizadelo in bil je zelo razočaran. Ni mogel verjeti, da je Joško za vsemi maskami res tako podla in plehka oseba. Nikakor se to ni skladalo s sliko, ki si jo je ustvaril o njem. Seveda kukam notri, Joško. Nekako sem se želel prepričati, da se motim o tem, kar si mi zdaj pokazal. Pa vedno znova ugotovim, da sem videl prav. Dihaj, Aleš, dihaj! Joško, očitno sva že na različnih poteh, saj se vse manj čutiva in razumeva. Adijo! Aleš je še zadnjič zaprl vrata in odšel na svojo pot. Doma je veliko premišljeval o tej situaciji. Ni razumel, zakaj se je vse tako grdo odvilo. Vse, kar si je želel, je bilo le to, da bi se z Joškotom manj družila in bi se lepo razšla. Ali pa, da bi se Joško začel zavedati svojega izkoriščanja in bi tukaj vzpostavil bolj zdravo ravnovesje. Motilo ga je to, da mu Joško ni več pomagal na njegovi poti kot nekoč. A tega mu ni zameril. Razumel je, da je v zadnjem času sam veliko napredoval in mu Joško ni več mogel slediti. Ob sebi pa je imel nove ljudi, ki so bili podobno uspešni, kot je bil on sam, in želel si je več časa nameniti tem ljudem, saj bi le tako lahko še naprej rastel in se razvijal ter dosegal nove uspehe. Joško tu je še vedno želel pomagati na njegovi poti, a ne več za isto ceno. Zdelo se mu je prav, da tako razmišlja. Življenje je namreč rad povezoval s šolo. Sebe je videl kot nekoga, ki je hitro napredoval in v nekaj mesecih osvojil znanje cele osnovne šole. Čas je bil, da se napoti na gimnazijo. Medtem ko se je Aleš vsak mesec vzpenjal v višji in višji razred, pa je Joško še kar ostajal v istem razredu. Počasneje je napredoval in v tem Aleš ni videl nobenega problema. Le ko sta se družila, je Joško tu pomagal pri vseh nalogah, Joško pa Alešu ni mogel pomagati, saj nista imela istega znanja. Aleš se je želel družiti z ljudmi v podobnih razredih, kot je bil sam. Tako je Aleš videl situacijo in zdela se mu je dobra primerjava. Bolj kot je o tem razmišljal, bolj pa se mu je razkrivala prava slika situacije. V zadnjem pogovoru, ki sta ga imela z Joškotom, je Aleš veliko spoznal. Po dobrem premisleku se mu je razjasnila slika in ugotovil je, da je bil Joško pravzaprav tak že od samega začetka. Le, da je na začetku svoje maske nosil bolj prepričljivo. Spoznal je, kakšne korake je ubiral, da bi si pridobil njegovo zaupanje. V ospredje so prišle vse laži, ki jih je Joško na začetku omenil, da bi se mu čim bolj zasmilil.
Te laži je Aleš opazil že tekom njunih druženj, a niso se mu zdele tako bistvene. S preučevanjem odnosa, ki ga je imel z Joškotom, pa je nepričakovano dobil energijsko izmenjavo. Dobil je veliko novega znanja in idej za njegove nastope. Kljub temu, da z Joškotom nista bila več v komunikaciji, je čutil, da mu je vse to znanje dal prav on. Čutil je, da mu je s svojim obnašanjem veliko doprinesel in sta zdaj poravnala vse račune. Bližal se je nov nastop v prestižni dvorani in za Aleša je bila to prva taka predstava. Na njej se je odločil govoriti prav o tej izkušnji. Spoznal je, kako so nekateri ljudje pravi energijski lopovi in z manipulacijo dosežejo to, da se od tebe na tak ali drugačen način okoriščajo. Njegova predstava je dobila veliko uspeha. Ljudje so bili nad njo navdušeni, veliko so se naučili od vsebine, ki jo je Aleš delil, in tudi sami so začeli spoznavati, kje imajo v svojem življenju podobne ljudi. Aleš je bil vedno ljubeč in srčen, zato je na koncu predstave poudaril, da ljudje, ki izkoriščajo, niso nujno vedno slabi ljudje. Obstajajo tudi dobri in srčni ljudje, ki jih včasih nekaj zaslepi in posledično delujejo preveč izkoriščevalsko, ne da bi se tega sploh zavedali. Tudi o Joškotu je imel tako mnenje. Menil je, da je Joško dobra oseba, le Alešev denar, uspeh, kosila in imenitne zabave so ga nekoliko zaslepili. A ni vedel, da se je pri tem motil. Vedel je, da se bo Joško te predstave udeležil in predvideval je, da ga bo po predstavi končno razumel, pristopil do njega in priznal, da je bil preveč izkoriščevalski. Menil je, da bo spoznal svoje napake in k odnosu pristopil bolj pravično. A tudi glede tega se je Aleš močno motil. Po predstavi je odšel v avlo, kjer so mu prišli čestitati mnogi ljudje. Njegov prijatelj Anko, s katerim se je Aleš zelo pogosto družil in mu na poti veliko pomagal, ga je zaskrbljeno vprašal: "Joj, Aleš, upam, da nisi govoril o meni na tem nastopu. Se ti zdi, da te preveč izkoriščam? Če ja, potem povej in se bom umaknil." "Ah, Anko, ne blefiraj. Ti mi vendar velikokrat povrneš kakšno uslugo ali pa se mi kako drugače oddolžiš. Rad te imam, ne sekiraj se." Anko je bil pomirjen in čestital mu je za izvrsten nastop. Ljudje so se počasi poslovili, luči v avli so se zatemnile. Aleš je odšel v garderobo, vzel svoj plašč in se odpravil skozi zadnji izhod domov. A zunaj, na ulici, ga je pričakalo grenko presenečenje. Bil je Joško in bil je jezen. Aleš, zdaj vidim, da si ti pravi hudič. Šel sem skozi težko in burno obdobje, čez nevihto, ko sem se utapljal v globini.